lisici zvito reki, tisoč kroži laži, a če smo zvesti resnici, tudi to zna, kar sledi. Da prebrisana lisica je potuhnjena, lažniva, rada krade in prikriva, je pretkana zvita ptica. Po gozdovih se potikam, če je treba se dobrikam, po gozdu poljih rada stikam in med travo se pretikam. Vse življenje se borim, da si hrano preskrbim, potepinka je lisica, iznajdljiva zvita ptica. Ta lisica zvito reka, zvijač nešteto pozna, o njej je ta pripovedka, videli boste, kaj zna. Zna slediti in loviti, se prilizniti, ujti, vas pretkano goljufati in grdo se norčevati. Po gozdovih se potikam, če je treba se dobrikam, po gozdu poljih rada stikam in med travo se pretikam. Vse življenje se borim, da si hrano preskrbim, potepinka je lisica, iznajdljiva zvita ptica. Je kdo doma? Je kdo doma? Jaz sem vaša prijateljica, lisica, dragi gospod. Jaz sem gospod Jazbec. Dajte mi, prosim, kaj za podzob. Slišala sem, da je vaša visokost ujela raco. Jaz sem Zvitorepka, vaša vdana prijateljica. Ste me slišali, vi dolgonosi, trebušasti, zoprni jazbec? Daj mi raco, daj mi raco! Dragi gospod. Moj dragi gospod, usmilite se me, umiram od lakote. Ne moram se spomniti, kdaj sem nazadnje pogoltnila drobcenega hroščka. Moj dragi gospod. Nič me ne kliči, moj dragi gospod, ti premetenka. Ničesar nimam, da bi ti dal. Če tudi bi imel ducat kur in rac, ti jih ne bi dal, pa če tudi bi mi segnile. Zasmradila si mi dom, joj, presneto. Če že prihajaš prosjačit k uglednim ljudem, se prej umij. Kaj pa dobra, zavedam se, da je gospod Jazbec urejen gospod z odličnimi poznanstvi, ampak da mi reče, da sem mu zasmradila dom, to je pa v cile. Vsakdo lahko opazi, da sem prisrčna, privlačna in lepa. Prepričana sem, da lepo dišim. Ta je pa dobra, kar pazi naj se vaša milost. No, dolgonosi, trebušasti, zoprni Jazbec, daj mi raco, daj mi raco! Ne bom te več prosila, daj mi raco, daj mi raco, daj mi raco! Joj, kakšno smolo imam. Raco najdam. Svojo lastno kožo mi boš pustila med zobmi, če te ujamem. Nesramnica, hudobnica, prevarantka. Daj mi raco, daj mi raco! Mar ne bi zaprla gobca? Kar k meni pridi, pa boš dobila tisto, kar zaslužiš. Pritožit se grem gospodu zlobnemu volku, pod kralju teh gozdov in hribov. Vedela boš, kako se ti bo godilo. Prav gotovo, prav gotovo. Ja, ja. Te moti moj von? Ti bom že pokazala. Kar zdi se mi, da mi ne bo treba več spati pod milim nebom, ampak v mehki
posteli. A, ti lisička sta jezikava in predrzna. Na levo in desno vohlja, ker se boji pasti. Vstopi v Jazbečev dom, vse preišče in ničesar ne najde za podzob. Nato se vrže na Jazbečevo posteljo, narejeno iz mehkega maha. Tako je prijetna za spanje in sanjarjenje ga. A prav nesramno in zvito se preteguje, premetava in cvili od zadovoljstva. A, ko se vrne gospod Jazbec, bo morda zavedno odnesel Pepe. Dobra misel, dober način, da si najdeš dom. Zvitorepka odhaja tiho in prihuljeno, kot da bi nosila mehke tatinske čevlje. Išče Jazbečevo sled. Šel se je pritožit pod kralju. Lisička sledi gospodu Jazbecu. A, po prstih hodi. Tu počepne, tam se plazi. Malo jo je strah volka krvoločnega tirana. Moj gospod, moj gospod. Kdo prihaja v taki uri, v takem vremenu in moti moje veličanstvo? Jaz, gospod, vaš ponižni sluga, vaš udani Jazbec. Nevdani sluga vstopi. Opozarjam vas, da mi zdravje ne dovoljuje dajati dolgih audienc. Dal bi vse na tem svetu, da bi imel tukaj dobrega zobozdravnika. Če vaše veličanstvo dovoli, stečem po modrega medveda, strica Marjana. On prav gotovo kaj ve o medicini. Mar se ne spozna lisica na take reči? Čak je pa, gospod moj, kako neposrečena zamisel. Lisice so nesramna bitja, pravzaprav pa sem se prišel pritožiti zaradi lisice. Vam je storila kaj žalega? Nika zvitorepka. Smrdeče bitje me po noči ni pustila spati. Bojim se, da se bo moral preseliti v drug kraj, kjer se kaj takega ne dogaja. Prav, vaše manire me ne zanimajo. Vseeno pa mi pripeljite to lisico zlepa ali zgrda. Toda pojdite najprej po modrega medveda. Če ozdravim, bo vsak dan dobil kos jagnjetine ali kozletine. Vi pa lahko računate na plemiški naziv. Prisrčnejša hvala, vaše veličanstvo. Prosim, vzemite to skromno darilo. Nekaj želodov iz hrasta, ki je zrasel v mojem brlogu. Moj gospod. Ne trudite se. Želotim samo, če sem strašno lačen. Želotim gobovo torto lahko ješ svojo babico. Oprostite, gospod. Nisem ujel race, kot trdijo nekateri, nisem. Mesa mi ne primankuje. Pol velikega teleta, bedro jagenčka. Pojdi. Kleurno kot te neso tace. Že grem, hitreje kot srnjak. Vaša milost, tu sem. Sestrična mi je povedala, da močno trpite. Prišla sem se pozanimati o vašem cenjenem zdravju in ponuditi svoje usluge. Zelo sem bolan, strašno me boli zob. Bog pomagaj. Grozna stvar vas je prizadela. Naj vam v nesreči in bolezni sveta Apolonija, zaščitnica zob, pomaga. Poznaš kakšno zdravilo, lisička? Kako da ne? Moja stara mati je zdravila očeta vaše milosti. Šlo je za modrostni zob. Kaže, da je to v družini. Kaj je predpisala? Odkrito vam bom povedala. Svetovala je, da si boleče mesto obloži s toplo kožo pravkar odrtega jazbeca. Odlično zdravilo. Botra lisička, si slučajno srečala jazbeca? Vaša milost, naj vam vljudno povem, da sem na poti k vam res videla nekoga, ki mu je bil podoben.
Dolgonosi, To ja, trebušasti. v katero smer pa je šel? Morda na sever, morda na jug. Ne znam se dobro orientirati. O lisici zvito repki, tisoč kroži laži. A če smo zvesti resnici, tudi to zna, kar sledi. Da prebrisana lisica je potuhnjena, lačniva, rada krade in prikriva, je pretkana zvita ptica.